Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer, dobrodošli v oddaji Intervju, kjer se pogovarjamo o pomembnih temah za našo domovino in tudi predstavljamo ljudi, ki peljejo pomembne ali politične ali pa družbeno-civilne organizacije v naši državi, ki si v resnici, za razliko od nekaterih, ki se zgolj tako predstavljajo, prizadevajo za demokracijo in svobodo, tisto pravo svobodo z malo. V studiju zato pozdravljam predsednika Zbora za republiko, zdravnika, gospoda Janeza Remškarja, prav lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Gospod Remškar, začniva tako, že v uvodoma sem rekel, da predstavljamo in debatiramo o dogodkih, pa vendarle tudi predstavljamo ljudi. Zdaj prevzeli ste vodenje Zbora za republiko, pomembne družbeno-civilne organizacije in zanima me za začetek morda beseda ali dve o vas samih. Ja, hvala lepa za to priložnost. Torej, kot vidite, sem že v odrasli dobi. Torej, začel sem z delom kot zdravnik leta 72, to se pravi še v prejšnjem režimu. In nadaljeval kariero na Inštitutu Golnik. Mimo grede, moram povedati to, ker se danes veliko govori o stanovanjski stiski. Jaz sem bil takrat že poročen, imel otroka, vendar v Ljubljani je bilo takrat v letu 71-72 treba za 2 leti naprej plačati v devizah za najmanjšo garsonjero. Te možnosti nisva imela in zato sva šla, kot se reče, s trebuhom za kruhom. No, tam na Golniku, to je inštitut, to je bila terciarna ustanova, sem pač specializiral, potem nadaljeval delo na intenzivnem oddelku, to se pravi z najtežjimi bolniki. In kot, bom rekel, lahko rečem, kot oporečnik ali pa tak, ki je vedno roko dvignil, pa rekel, jaz pa mislim malo drugače. Seveda mi je bila karijera fakultetna zaprta. Moram reči, da je to bilo grozljivo, kako sem, ko sem na svoj dopust, na svoje stroške šel na predavanje v Zagreb, da bi naredil magisterij, sem naslednji dan oziroma ponedeljek bil zelo, zelo okaran strani predstojnika tedanjega inštituta. Da si to ne morem več dovoljiti. No, ampak ne glede na to, kot rečeno, sem delal na intenzivnem oddelku. Potem pa kot oporečnik prišel tudi v času Demosa pod firmo Demos v parlament, žal v zbor združenega dela. Moram pa reči, da nas je bilo kandidatov iz Ljubljanske, Gorenjske in Primorske regije 25 in bili smo izvoljeni profesor Primož Rode, profesor Irena Keber, soproga dr. Kebra in jaz. Tako da, in vsi trije smo bili seveda v zboru združenega dela predstavniki zdravstva. V nadaljevanju je bilo pa situacija, v tem času moram reči, da jaz sem bil, bom rekel, neprofesionalni poslanec, ker sem istočasno, kolikor sem seveda mogel delal. S tem, da sem vedno zjutraj šel v službo in službe potem se je začeli sestanki v parlamentu v 10 in seveda to do noči, velikokrat tudi preko noči. No, da zaključim, lahko bi marsikaj povedal iz tistega časa, pa morda bo priložnost. Predvsem pa to, da seveda si upam reči, da torej parlament, oziroma ne, tedanja skupščina, trodomna, to se pravi 240 poslancev, 3×80, ni imela večine, realne večine v skupščini. Nekaj je bilo, torej razmer je bilo 127-113 in ta razlika je bila minimalna in še v tej razliki so bili določeni ljudje, ki seveda, jaz si upam to trditi, niso sodili v Demos, ampak pač bili so v Demosu. Nadaljevanje je bilo pa tako, da sem, da samo o sebi povem, na prigovarjanje tedanjega ministra dr. Volča, s katerim sva se poznala odprej, prišla sva pa tudi v parlamentu skupaj, čeprav on je bil v družbeno-političnem zboru, odšel na Jesenice za direktorja. Lahko trdim, da v osnovi, tako kot je sedaj pri nas, je to napaka za zdravnika. Zakaj? Kot zdravnik lahko delaš strokovno, si neodvisen, rabijo te, namenoma rečem, levi in desni, če dobro delaš. Ko si pa enkrat birokrat, pa si odvisen enkrat od enih, drugič od drugih. Zelo odkrito povem. To ni dobro.
kaj ti mi meritokracije v vseh poslih ne poznamo. No, po dveh mandatih sem odstopil zaradi napake podrejenega. Mislim, ne vem, lahko da je še kakšen, ampak mislim, da sem edini, ki sem prevzel objektivno odgovornost, ker sem istočasno strokovni in poslovni direktor. Zaradi nesreče, ne bom rekel napake porodničarja, ki pa seveda ni bil ustrezno usposobljen, ker je prihajal iz primarnega nivoja. In to je bilo moje... Torej, ni se ukvarjal vsakodnevno s porodi, kaj šele s težkimi porodi. In to je bilo moje osnovno sporočilo, da pač je sistem neurejen. Vendar, opozarjam, to se, kot mislim, do danes ni nič spremenilo. To je ena od velikih težav, da smo premalo sposobni za specifične zdravstvene probleme, marsikdo od nas. No, v nadaljevanju sem potem odšel najprej na zavarovalnico kot nadzorni zdravnik, svetovalec direktorja, ker sem se spet soočal z birokracijo, neurejenostjo sistema. Potem sem dobil povabilo dr. Bručana in odšel na ministrstvo, kjer sem bil 5 let. Moram reči, da so mi, ne meni, ampak zamenjali v teh 5 letih 5 ministrov in noben minister me ni zamenjal. Vsak minister me bi po zakonodaji lahko v enem letu, če ne bi zadovoljen z mojim delom, zamenjal. Vendar leta 2000, na začetku 11, sem sam odšel, ker sem imel, bom enostavno rekel, dovolj na mizi enkrat levo zdravstvo, drugič desno zdravstvo. Zdravstvo ne more biti ne eno, ne drugo, je lahko samo odlično, dobro in nič drugega. No, odšel sem, kot rečeno, za svetovalca strokovne direktorice v kliničnem centru, ker sem se spet soočil z anomalijami oziroma problemi, predvsem, kar se tiče problemov nadzora oziroma to, o čem je zdaj veliko govora, obsega dela zdravniškega, ki je bilo zelo nedefinirano, je še vedno danes enako in tudi danes nimamo nobenih podatkov o tem. No, in potem sem na... rekel, povabilo profesor iz Onkološkega inštituta, kjer sem bil v določenem obdobju tudi predsednik sveta zavoda, odšel na Onkološki inštitut. Kljub temu, da sem že imel izpolnjene pogoje za upokojitev, vendar tudi tam sem se torej, bom pošteno spet povedal, v kontekstu tega, da sem že imel hrbet ščiten s penzionom, smo se dogovorili, da bomo skušali določene stvari urediti. Vendar nič od tega ni ratalo. Nič od tega, da ne govorim o beneficijah radioterapevtov in tako naprej in ostale stvari, o vlogi sveta, kjer sem zahteval, da so člani sveta odgovorni, kaj se dogaja, tako kot so v gospodarstvu, tega še do danes nismo dosegli. Skratka, tam so me po krajšem postopku razrešili in zdaj, če sva v medijski hiši, ki mislim, da ima dobro gledanost, lahko mirno povem, da sem imel pred zaključkom tega svojega mandata ob izključevanju pogovor v odmevih s gospodom Bobovnikom, kjer sem se moral dobesedno izboriti za par stavkov, ki so bili moji, ne tisti, ki mi jih je z vprašanji v usta postavljal voditelj. In to je večni problem in še danes tako v nacionalki in v vseh televizijskih hišah. To je nakratko. Zdaj sem pa v penzionu in uživam. Ja, ampak očitno ne čisto, bom rekel, ležerno. Zdaj ste prevzeli vodenje Zbora za republiko, pa če rečeva nekako organizacija je imela svoje vzpone, svoje padce, v določenih trenutkih je bila bolj vidna, kdaj manj vidna, kdaj so člani, bom rekel, bili zelo borbeni, drugič spet bolj tihi, ne? Pa ne govorim o desnih in levih vladah, ampak samo o določenih časovnih področjih. No, zdaj ste priredili pred kratkim eno zanimivo javno tribuno o ameriških volitvah, tudi drugi dogodki se še obetajo. Kako to, da ste se odločili prevzeti Zbor za republiko in kakšna je vaša misija, dajmo tako reči, ne bom uporabil besede, vizija? No? Ja,
Glede, jaz bom rekel tako, malo smo se pogovarjali, med tem časom, ko sem bil pa na dopustu, so me pa kar določili. Malo za šelo, malo za res. Res pa je, da nisem a priori seveda odklonil tega. No, moram reči, podariti, da je Zbor za republiko nastal, če se ne motim, malo bom pogledal, klele, ker vseh teh podatkov vendarle nimam v glavi, junija 2004, pred volitvami, na katerih je prvič pravzaprav res zelo večinsko zmagala desna sredina. No in v tem času je seveda bil Zbor za republiko zelo odločilen. Skratka, res pa je, da seveda je nadaljeval delo oziroma je postavil vprašanje, da mi smo realizirali veliko stvari iz tistega, kar smo želeli leta 87, 88, to se pravi namere nove revije, potem torej, pisateljske ustave in tako naprej. Skratka, smo realizirali funkcionalno torej, samostojnost, torej najprej plebiscit, samostojnost, ustavo, potem seveda referendumi z vstopom v NATO, v EU. Skratka, to je bilo vse realizirano. Na drugi strani pa so v podzemlju, recimo temu, pa ostajale stvari enake. Tu moram reči, ker sem bil član te skupščine trodomne, da smo imeli takrat veliko debate o lustraciji. Pa se zato seveda vodstvo ni odločilo, mislim, da je bilo to morda tudi pravilno, čeprav imamo sedaj posledice, ker vprašanje, če bi takrat prišli do te odločitve za samostojnost Slovenije kljub plebiscitu. Skratka, bilo je kar veliko težav. Tudi v letih, ko so se pripravljale ta ustave ene in druge z novo revijo z pisatelji, je bilo veliko oporekanje tega od najvišjih oseb iz partije, recimo gospa Tina Tomle, gospa Lidija Šenturc, tudi gospod Pleterski, kot akademik je imel določena vprašanja, ki so bila pravzaprav usmerjena proti, da se odločimo za samostojnost. Tudi gospod Kučan, ki pa je v nadaljevanju seveda izjavil, da to ni bil njegov projekt, je takrat nasprotoval. No, vendarle, prišli smo do plebiscita zaradi delovanja opozicije in ob tem seveda so ti člani, ki so vodili to, pravzaprav tudi kasneje, leta 2004, bili praktično zdi pomembni ti ljudje, tudi člani Zbora za republiko. No, mimo grede omenim, prvi predsednik je bil dr. Jambrek, drugi je bil gospod Virant, dr. Virant, tretji je bil dr. Lovro Šturm in četrti dr. Cukjati in za njim prevzemam sedaj vlogo jaz. Kaj je naša namera? Želja, da ne rečem namera, ker namera je, da pravzaprav bi ponovno skušali, če se bo dalo, seveda nekak doseči neko sodelovanje. Mi se zavedamo, da imamo volilno zakonodajo, kakršno imamo, pa vendarle, da bi se pred prihajajočimi volitvami nekako uredili in da ne bi bilo nekih sporov na sami desni sredini oziroma na desnici. Zdaj, ali bomo to dosegli ali ne, je vprašanje. Upam, da morda ja. Torej, prvi tak, ko ste ga omenili, prvo tako srečanje je bilo že zdaj ob izvolitvi gospoda Donalda Trumpa. Imeli smo res izjemno omizje. Bil je gospod Jaklič, potem je bil gospod Peterle, žal dr. Petrič je bil odsoten, potem je bil, vodil je okroglo mizo gospod Podobnik. Skratka, na tej mizi smo se predstavili, seveda pozabil sem, se opravičujem, dr. Rupla, na tej mizi... Gospod Serar je bil, ne? Ne, ne. Na Trumpu. Ne, ne, Tistem drugem. Ja. Na prvi tisti okrogli mizi je bil gospod Rupel. No, ampak sej, pomembno je to, da so vsi trije zelo jasno predstavili, da pravzaprav ni to
tako, kot se je spet pojavljajo v naših medijih. To je evergreen, kar se tiče navih naših, jaz bom namenoma rekel, levih medijev. Gospod Trump ima seveda svoje prijeme, ima svoje razmišljanja, vendar bistvo tega je, da se je on, tako kot smo mi v zboru tudi zapisali marsikdaj, da mi želimo suverenost narodov v Evropi, ne da imamo centralizacijo. In tudi gospod Trump se pravzaprav zavzema za to, kar pa je seveda lahko za Evropo problem. To je dejstvo. Ampak glejte, jaz moram reči direktno, tukaj imamo konflikt med suverenisti in globalisti. Globalisti delajo na tem, torej, da so proti družini, proti veri in proti nacijam. In to ni dobro. To je pravzaprav škodljivo in moram reči, da v tem smislu je gospod Trump pozitiven, s tem, da so pa seveda postavlja vprašanje, kako bomo mi z njim sodelovali. No, to je bila prva okrogla miza. Sedaj načrtujemo, mi smo dali vprašalnik vsem prisotnim, pa seveda tudi po strankah, kaj bi bile teme v naslednjih okroglih miz. Morda, ali pa celo bi želel, da bi te okrogle mize ne bile samo v Ljubljani, ampak da bi pokrili počasi Slovenijo, to se pravi gospodarstvo, šolstvo, potem zdravstvo, potem svobodo govora in da ne naštevam naprej. Mislim, da so to nujne stvari, da jih je treba, upam, da seveda z vašo pomočjo, pripeljati v javnost, da pravzaprav vse stvari niso take, kot nam predstavlja nacionalna televizija. Preden greva naprej, gospod Reneškar, ne vas samo tole vprašam. Ne? Zanimivo ste en tak stavek izrekli, da Zbor za republiko si prizadeva za nek nov duh sodelovanja. Ne? Lahko tudi širše zaradi mene od desne sredine. Ampak kako nazaj pripeljati, lejte, Zbor za republiko je vljuden, je spoštljiv. To je organizacija, ki ima visok nivo politične kulture. Na drugi strani pa, ne bom uporabil tega izraza, ali pa ga bom, so pa barbari pred vrati Rima. Ne? V bistvu se pogovarjamo o dveh različnih svetovih, kjer vi skušate na nek civiliziran način narediti korak naproti. Na drugi strani pa v bistvu je zid z mitraljezom na vrh in vsak, ki ni za tem zidom, je tarča. Kako zdaj pripeljati v Slovenijo neko, dajmo reči, vsaj, da pridemo vsaj do nekega kulturnega dialoga, ker se bomo lahko pogovarjali o tem, kaj nas dela različne in kaj imamo skupnega? Torej, to je pravo vprašanje, pa seveda odgovor je pa zahteven. Oziroma razmišljanje o tem. Glejte, mi smo bili priče, bom namenoma rekel, narodno-osvobodilnega boja, do katerega velja vso spoštovanje, in pa revolucije. In to se je seveda prekrilo, v nadaljevanju pa ostala samo revolucija. Nešteto let. Moram reči, da se zelo dobro spomnim intervjuja gospoda Dežmana z Janezom Stanovnikom, ki sta razpravljali o tem res, a je revolucija, a je kako je z revolucijo. Gospod Dežman takrat je vprašal, to je bilo na nacionalki, ja, zakaj pa imamo povsod po Sloveniji potem toliko spomenikov o revoluciji. Skratka, revolucija nikdar ni nič dobrega in je praviloma nasilna. Torej, in to nasilje pravzaprav je ostalo v genih, v zavesti marsikoga, ki je bil na tej, namenoma bom rekel, nasilni strani in se pravzaprav je za nekaj časa samo potuhnilo. V določenem obdobju, tja do leta 2000, je tega bilo relativno malo. Potem se je pa spet začelo in danes smo priče neverjetnim zgodbam in pritiskom, ki jih slišimo iz izjav
ne samo levice, tudi iz strani predstavnikov svobode. Recimo gospod Žavbi na Urhu, kakšne izjave pravzaprav nesprejemljive je dejal. Namreč to, da še danes nimamo mi rešenih tistega, kar je najosnovnejši pogoj kultiviranega sveta, pravica do groba za ene in druge, nimamo rešena. No, mimo grede, mi smo napisali tudi zahvalo gospe predsednici Zbora za republiko ob tem, ko je govorila o tem in smo jo nekako zadolžili, da je ona to tudi, da bo realizirala to s svojimi možnostmi zakonskimi, da to resnično realizira, kajti ona med drugim je to lansko leto na srečanju z gospodom Pedrom Opeko tudi obljubila, Pedru Opeki. To mislim, da jo resnično zavizuje. To, kar počenja sedaj ljubljanski župan, sej to je nekaj nezaslišenega, nekaj nekultiviranega, skratka. Ampak žal, tako kot ste rekel, profesor, moj profesor, moram reči, da mi je veliki užitek bil, da je bil moj profesor akademik dr. Janko Kos. Ker takrat je bil v perspektivah in so ga prestavili, tako da je začel spet kot gimnazijski profesor, ampak njegova pouk slovenščine in pa filozofije je bil izjemen. Nas je učil, naučil ne samo faktografsko, ampak tudi razmišljanja. Torej, on je tudi član Zbora za republiko, zdaj sicer že nekaj časa ni prisoten, upam, da ni nič hujšega, čeprav je v visoki starosti. Nam je enkrat rekel, lejte, mi moramo prenehati s tem, s to krščansko navado, da ko dobimo po levem licu, nastavimo tudi desno. Pazite, gospod, ki je izjemno kultiviran, izjemno razgledan, si je dovolil, ne bom rekel dovolil, je to povedal in ima prav. Zdaj, kako se tega loti? Jaz ne seveda pozivam k kakršnemu okolju nasilju. Vendar, dokler ne bomo imeli uravnoteženih medijev, bo izjemno težko. In zato jaz moram reči, da se zahvaljujem Novi 24, da deluje kot deluje. Ob tem seveda, da imamo pa na drugi strani nasilneže, kot je recimo gospa iz Levice, ki je predlagala, da se ukine ta televizija. Skratka, to je nekaj nezaslišanega, kajti ona je oblast. Ne vem, a se tega zaveda. Na drugi strani se očitno ne zaveda, da ima pravico ukinitve in tako naprej. Izključno lastnik. Skratka, osnovnih stvari nekateri niso jasne. Kako brez nasilja? Težko rečem. Poglejte, jaz sem veliko na cesti. In praviloma v svoji starosti, poleg tega sem upokojen, imam vedno dovolj časa, da pridem iz mesta, kjer sem, na mesto, kjer me potrebuje ali pa kjer naj bi bil, da se držim vseh predpisov. Ko se vozim po Dolenjski cesti iz Ribnice proti Ljubljani, to je neverjetno, kaj vse mi kažejo, kaj mi vse svetijo, ljudje na cesti, za Božjo voljo, Slovenke in Slovenci, pa kaj smo, kje smo? Eno samo nasilje, kjerkoli se obrneš. In sedaj še k institucionalnemu nasilju, ker bova zdaj tudi pogledala stanje, ki jaz mislim, da skoraj najbolj prizadeva naše sodržavljane ta trenutek. Dobro, visoke cene živil, elektrika in tako naprej, vse to pride, ampak na koncu je pa le življenje pa zdravje. Najbolj pomembno. In zdaj imamo od januarja vojno zdravniki, vladno vojno zdravniki. In če je prejšnji minister še nekako vsaj bil zdravnik, ne, do neke mere, čeprav je malo, kako že rekel, kirurško, koga kam poslal, ne, imamo zdaj birokracijo, čisto birokracijo in stavka traja že 10 mesecev, kar je najdaljša zdravniška stavka v zgodovini, ne vem, če še kakšni drugi državi trajala dlje kot pri nas. V tujini, kadar zdravniki rečejo, počakajte malo, zdaj pa vrag odnesu šalo, se ponavadi zelo hitro stvari premaknejo. Pri nas pa ne.
Mogoče moje prvo vprašanje, kako lahko kar status quo, kar je, nič se ne zgodi, nalagajo se zdaj dva zakona dodatno o zdravniški službi in še drugi o zdravnikih, ki bosta poslabšala zadeve, ki vodita v neko prisilno delo, konec koncev, po drugi strani pa sistem ni nič boljši, kot je bil, kot ste sami rekli, ko ste bil vi del njega. Glejte, zdravstvo je neurejeno. Neurejeno zaradi tega, ker Evropska unija oziroma komisija na tem področju ni uveljavila tistega, kar je za gospodarstvo. Pustila je, da vsaka država ureja po svoje. In mi smo že na začetku, jaz vam to spet lahko iz svoje izkušnje povem, že v tistem skupščini, ki sem bil jaz leta 90-92, je bil velik odpor recimo proti ustanovitvi zdravniške zbornice. Mi smo v parlamentu izjemne napore imeli, da smo to vzpostavili. Namreč, zdravniško zbornico so takoj po vojni ukinili. Prej je bila. Vse države imajo zdravniške zbornice, ki so seveda odgovorne za marsikaj. No, pri nas je bilo to, bom namenoma rekel, leva politična opcija je bila popolnoma proti. Ne bom rekel, da je bil to že zametek nekih konfliktov, ampak v nadaljevanju se stvari seveda niso urejali. Vse smo samo malo popravljali. Ni bilo pa sprejetega nekih zakonov, ki bi dejansko spremenili delovanje bolnišnic. V tem smislu gre očitati čisto za vse, recimo zdaj, kot rečeno, kot ste omenili, sprejetje že zakon o kakovosti. Glejte, zakon o kakovosti odlično, nujno ga potrebujemo, da ne bom narobe razumljen, vendar, tam v zakonu tudi piše, da zdaj posameznik ne bo več odgovoren za eventualno napako, da bo odgovorno vodstvo. Ampak, če mi pa država kot direktorju ne da nikakršnih pooblastil, da svet zavoda ne odgovarja za nič, kaj bo, na kakšen način bom jaz potem odgovarjal, ob tem, da ni sester, da primankuje na težjih delih zdravnikov, skratka, kot rečeno, jaz tem upravim, da je to izključno PR sedanje vlade, ki je izkoristila predvsem ZOPST, se pravi Zvezo organizacije pacijentov, ki so, gospod Gerbec je bil eden tistih, ki je to predstavljal, ampak trdim, da so ti ljudje, spoštovani gospodje, popolnoma izkoriščeni iz strani vlade, kajti nič se ne bo spremenilo, ker se ne more. Če hočem jaz kakovost upeljati in moram imeti vse rešeno. Mimo grede, na Onkološkem inštitutu, kjer sem bil direktor, generalni direktor, sem imel ob 1000 zaposlenih 2 zaposlena za kakovost. Kako naj to potem urejujemo? Skratka, na področju, ki so kakovosti, varnosti, mimo grede, opozarjam, da v zakonu niti besede varnosti ni. Kakovost je čist tehnološki pojem, a so procesi urejeni. Varnost je pa od naju odvisna, a sva sposobna empatičnega mišljenja, a sva sposobna komunicirati s pacijenti. Tega pri nas ni. Samo kakovost je. Vračam se na Ameriko in opozarjam na to, da so oni v svojem začetku ugotovili, da je več kot med 10% in 20% je napak mojih zdravniških, ali pa ne smem reči zdravniških, strokovnjakov, razno raznih. Vse ostalo so pa sistemske napake. Kdo je odgovoren, če jaz nimam dovolj usposobljenega zdravnika na določenem področju? Kdo je odgovoren za čakalne dobe? Mimo grede, moram priznati, profesor Keber je v Beli knjigi zelo jasno specificiral, kaj je kakovost. Med drugim tudi pravočasna oskrba. Kje smo mi s pravočasno oskrbo? Skratka, in profesor Obida je v svoji knjigi, moram reči, da je to moj kolega in sva se spet po ne vem kolikih letih skupaj našla na ministrstvu, ker ko se je on vračal kot šef oddelka iz Katarja, iz angleške ali ameriške bolnišnice, ne bom trdil, kjer se je začel ukvarjati za kakovostjo, v Sloveniji ni bil dobil nikjer službe.
No, to je patognomonično za nas. In zato, kot rečeno, tudi profesor Keber je, smo bili sošolci, če smem temu reči, ga je vzel v službo in hvala Bogu, vse je pripravil, vse. Vendar pri nas se ni spremenilo nič. Mimo grede, vzpostavili smo kasneje tudi akreditacije. Moram reči, da je tudi primarij Marušič tu kar veliko delo opravil. Vendar, ostalo je vse črka na papirju. Kot bo, še enkrat poudarjam, črka na papirju, tudi ta zakon o kakovosti. Namreč, kliničen center je imel akreditacijo, ampak kaj se pa potem, če imamo v spominju dogajali kasneje, ko je bila akreditacija že, to se pravi, vsi postopki glede kakovosti in tudi varnosti, predpisani meritve, nadzor in tako naprej, da se jim je zgodila otroška srčna kirurgija, da se jim je zgodil na neurologiji primer Radan, se opravičujem, kaj konkretno govorim, ampak to je ne sprejemljivo. Če imamo nekaj sprejeto, more to funkcionirati. Ampak kot povsod druge, tudi v zdravstvu, kot povsod druge v tej državi, država ne funkcionira. Važno je, da imamo nekaj napisano. No, ampak zdaj smo v neki fazi, ko ne vidim kakšnega strašnega upora med ljudmi, da bi jih to kaj strašno motil, pa v bistvu imamo pa stanje, ki je katastrofalno. Mi vplačujemo obvezno zdravstveno zavarovanje, ki je zdaj povečano za 35 evrov na mesec, ker je kao bil prenešen nek del iz prostovoljnega, ne, v obvezno. Nimamo pogodbe z zavarovalnico, nimamo cenika storitev, nimamo, tudi zdravstvo samo tudi nima vpliva na cenik storitev, da ne omenja materijala in dela in tako naprej. Hkrati imamo pa čas 2 leti pa pol pustiti, ne vem, onkološke bolnike v Mariboru tam nekje na nekem hodniku čakati, pa da se hodijo obsevati v Ljubljano. Novih bolnišnic ni. Novih, jaz ne vem, kako ne rečem, no, gledajte, vam bom dal primer, ko sem jaz prišel v porodnišnico z ženo, sem prva stvar, ki sem jo na steni zagledal, je bila plaketa V imenu delovnega ljudstva smo, ne? In pol veš, da si v najmanj 40 let stari stavbi, ne? Tako da, mnogi mlajši zdravniki so rekli, to bo šlo. To bo propadlo. To, mi smo v smrtnih vzdihljajih, naredimo kar še lahko in ko bo nekje škripnel, bo škripnel orah. In zdaj moje vprašanje, kako vi vidite trenutno stanje in ali menite, da je še kljub vsem napakam, ki so možnost, da bo zadeva vseeno nekako racala naprej, da je bo vsaj delno preživel tak sistem? Racala bo, ker, moram reči, med našim kadrom imamo še ogromno izjemnih ljudi, ki si prizadevajo kljub slabemu plačilu. Mimo grede, oblast to izkorišča dobre plače, ker navedejo, koliko sem prejel na koncu meseca, ne navedejo pa, koliko ur sem bil v službi. Skratka, imamo še vedno toliko in toliko takih ljudi. Res pa je, da bodo tisti najbolj propulzivni, tisti najbolj napredni, najbolj, bom rekel, pametni, razgledani, odšli v tujino. Kajti tu ni nikakršnih možnosti. Tu lahko mirno povem, bom rekel tako, da mi je žal, ampak moja hči začela tu na intenzivnem oddelku v kliničnem centru, pri akademiku profesor Matiji Horvatu, delala doktorat v ZDA, potem se vrnila in po 3 mesecih rekla, oči, jaz v tem neredu ne bom več delala. Odšla tja, kjer so jo priznali samo diplomo, specializacije tukajšnje ne. Mogla vse na novo začeti. In zdaj deluje tam in je sistem popolnoma drugačen. Daleč od tega, kar nam spet prodajo bučke, kle, kako je tam vse za nič. No, če se vrnem k vašemu vprašanju. Mislim, da je seveda možno, vendar lotiti se moramo reševanja problema brez kakršnekoli ideologije in z
opazovanjem, kaj in kako imajo v tujini. Mimo grede, zdaj le slišim pokojnine za izredne, a v medicini ali pa v stroki nimamo nobenih izrednih. Halo? A bomo dajali posebej pokojnine takim, ki so, se upravičujem, dojko imeli na prsih? Aj to, mislim, ne bom nadaljeval. Skratka, istočasno pa seveda se borimo zdaj proti dodatnim zaslužkom tistih, ki so res izjemni. Tu imamo mi napako, tu bi morali res tako, kot imajo Avstrijci, recimo. Tam lahko oberarzt, docent, profesor, ampak zmerjen, lahko dela ob svojem delu v, na kliniki, v ambulanti, toliko in toliko ur, v privatni ambulanti, kjer se plača, ali pa na posebno zavarovalno polico. Mimo grede, tam ti ljudje, ki imajo dobre zaslužke, obvezno plačujejo 300 evrov na mesec za to dodatno zavarovanje in s tem praznijo un del, ki je dostop drugih, ki tega nimajo, boljši. Zdaj pa naprej. V tem kontekstu je dr. Jurij Gorjanc, ki mimo grede tudi še vedno pri nas dela, drugače pa v Celovcu šef kirurgije, zelo poudaril, da dela v zasebni ordinaciji na posebno polico in če ugotovi, da potrebuje njegov pacient oskrbo v bolnišnici, lahko to oskrbo naredi izključno v svoji bolnišnici. Ampak zato mu mora svoja bolnišnica omogočiti prostor in kader, ki se seveda plača. In zdaj, razlika med obveznim zavarovanjem, ki so enotno zavarovanje v Avstriji uvedli, imajo samo eno zavarovalnico, je recimo za nek povprečen kirurški poseg obvezno zavarovanje stane 3000, to na dodatno zavarovanje pa 6000. Ampak od te razlike dobi šef, bom najprej rekel, bolnišnica 1500, šef pa 1500, da on razdeli komu, tistemu, ki, kateremu se njemu zdi, da to zasluži. Pri nas je to nemogoče. Pa smo spet pri kulturi. Jaz sem to na zahtevo ministra Volča, ko je rekel, da ne smemo vsem enako stimulacijo dejati, ker v tistih časih je bilo 2%, je bolnica dobila in to smo potem razdelili vsem enako. Torej, to prišel nazaj in predstojnikom povedal, predvsem dva, ki sta imela velike oddelke, kirurgija in internistika, da smeta samo 20% ljudi zaposlenih dati to stimulacijo. Sta oba rekla, direktor, to ne bo dobro. Sem rekel, zakaj? Boste videli. To bo govora, opravljanja, kakor veste, preveč. In res je to zgodilo. Namreč, takoj sem se jaz pohvalil vam, ti, a si ti tudi dobil stimulacijo? In seveda, v tistem trenutku se je meni zafržmagal, zakaj pa jaz nisem dobil? Namreč, ker pri nas v naši zavesti je, da vsak dela najboljše. In kaj? Kje smo, da bi direktor ocenjeval mene? Glejte, mi smo popolnoma tem samoupravljanju, smo popolnoma zavozili. Meritokracije pri nas ni, mimo grede. Zakaj je ni? Sem mal dolg, ampak moram to, tudi to povedati. Zakaj je ni? Namreč, če bi mi imeli meritokracijo, pomeni določen nabor ljudi, za katere vemo na osnovi podatkov njihovega dela, da so odlični. Potem minister bi zelo težko mene namest vas postavil za direktora, ker se bi vedel, da sem jaz bistveno slabši. Ampak zdaj, to na eni strani ustreza tudi zdravnikom, ker smo vsi seveda najboljši, in še posebej pa politiki, da lahko manipulira in moja izkušnja, odkrito povem, problem je samo v tem, na obeh koncih, ampak bolj na onkologiji, če si ti posegu v nabavne verige, ne v torej, podkupnine, samo v marže, je bilo že narobe, ker denar ni tekel v pravo smer. In zato politika imenuje svoje ljudi na taka mesta. Ampak vse to, kar ste zdaj povedali, ne, jaz sem imel že kar nekaj zdravnikov tukaj v tem studiju in je zanimivo, koliko različnih stvari
je vse hkrati narobe. Ne? Se ja. Pravi, ko se ja. Pogovarjamo o zdravstvu. Od vodstev zavodov do odgovornosti svetov zavodov, do tega, da bi sveti zavodov mogli biti strokovni, do tega, da politika nima posluha za realne probleme v zdravstvu, do tega, da za nekoga je glavni krivec politika, za drugega ZZZS, tako kot je urejen, za tretjega planska oblika ZZZS, ja ne pa sam ZZZS. Potem imamo to, da zdravniki ne bi smeli voditi bolnišnic, da bi mogli delati. Potem imamo problem primar, je glavni problem, tercijar je glavni problem. Ne? In ko združimo vso to kepo, jaz bom tako rekel, če mi nekdo reče, a boš ti minister za zdravje, bom rekel, hvala lepa. Ne? Ja, ja. In mogoče tukaj vprašanje, ko postavimo vse te stvari, ne? Enako je kot pri državi, recimo, lahko rečemo, če bi imeli medije uravnotežene, bi nam šlo bolje. Če bi imeli sodstvo pošteno, ne bi rabili medijev, ker bi stvari se uredile. Ampak kje začeti? Ne? In vedno je to grozljivo vprašanje, ampak kje po vašem mnenju je potreben prvi korak? No? Da res rečemo, ok, tole je zgodba. Bili ste v bolnišnici, bili ste na terciarju, bili ste na ministrstvu. Po vašem mnenju, kje bi bilo treba tisto prvo zadevo narediti, da se zadeva premakne? No? Težko vprašanje, ker smo tako pravzaprav razbili zdravstvo, moram pa reči, tudi v prejšnjem sistemu Jugoslaviji smo bili daleč od idealnega dobrega zdravstva. Mimo grede, zakaj smo imeli, bom namenoma rekel, partici, Emono, sanatorij Emono, zato, ker smo imeli odlično zdravstvo. Mimo grede, eden od mojih spoštovanih profesorjev je delal operacijo političarke pod nadzorom kamer. A si lahko to predstavljate? Tako je bilo. Skratka, daleč od tega, da bi imeli odlično zdravstvo. Smo pa naredili vse, ker smo tisto, kar denar, ki smo ga porabili praviloma do novembra, delali pa brez zastojev novembra, december. To se pravi, vedno vprašam, za kater denar, če ga ni bilo, natiskan denar. Ampak tega ljudje ne vedo in danes se zmeri postavlja to v ospredje. A zdaj prej je vse bilo, zdaj pa ni. Ne moramo tiskati denarja. No, vaše vprašanje. Jaz mislim, da je na treh segmentih organizacija, financiranje, kako je možno, da se je pojavilo v medijih, ja, zasebniki, koncesionari delajo pa storitve, ki se jim splačajo. Halo? Kje je tu zavarovalnica? Kako je to možno? Storitve mora biti natančno zračunjena tako za storitev, ki se dela kjerkoli. Ampak tega nimamo. In ne nazadnje seveda je kadrovanje. Glejte, poslušal sem spet direktorico zavarovalnice. Ja, število zdravnikov se nam je povečalo za 50%. Kaj pa v Avstriji? Tega podatka ni. Kot rečeno, razgovarali smo se na svetovnem kongresu, nam je predaval Jurij Gorjanc, mimo grede kolega od moje hčere, tudi 52-53 let zdravnik, ki je zelo jasno povedal, v Avstriji imajo več zdravnikov, kot jih imamo v Sloveniji. Prvs pa zavarovalnica nekaj diktira, to je pa preveč. Primerjave pa ni. Skratka, ni samo eno področje. Najmanj tri področja so, ki bi jih mogli začeti urejevati. Namenoma pravim začeti. Namreč, na Nizozemskem so delali reformo zaradi tega, kar imamo situacijo v Evropi. Starost, zahtevnost, draginja, opreme vsega tega. 20 let so delali reformo in so se počas dokopavali do soglasja stroko, do soglasja z zavarovalnicami in tako naprej. Pri nas pa do sedaj delamo izključno samo popravke zakonodaje. Ne rešujemo v tem smislu, kot so se tega lotili v Evropi. In tu, si dovolim reči, je razlog ideologija. Hočemo nazaj v prejšnji sistem. Ampak nazaj v prejšnji sistem nočemo, ne? Ker, recimo, ker, če zaključiva, no, prejšnji sistem je to, kar imamo zdaj.
imamo velik del zdravstva javnega, državnega, ki ne funkcionira, kjer ne prideš na vrsto, kjer malo parafraziramo, prej odpadejo vsi zobje in doživiš granulom, preden prideš do zobozdravnika, ne, na pregled. Potem pa cveti pa zasebno zdravstvo, se pravi, gospoda gre pa lahko kadar hoče, kamor hoče. Ne. Za denar pa po možnosti pa tudi kar na zavod, če poznajo ta pravga. Ne. Pot naprej je pa najbrž nekje vmes. In mogoče za konec tole vprašanje, ko gledava to. Ali je ključ politika? Prej ste rekli, sem delal z levimi, sem delal z desnimi, zdravstvo je ni levo, ni desno, je zdravstvo. Ali je kakšna kombinacija, ki bi se pa končno zavzela za to, da se ta sistem uredi? No, jaz bi si želel, da na tem področju ne bi bilo politike. Tako kot sem, kot ste vi zdaj citiral, kar sem na začetku rekel, zdravstvo je lahko samo slabo ali pa dobro. Ne more biti levo in desno. Ampak pri nas imamo ideološki problem. Medtem ko desnica se pa namenoma rečem, tako da sem zelo jasen, ne upa v to ugrizen. Namreč, dejstvo je, da danes nikjer v Evropi ne moremo zagotoviti ustreznega zdravstva samo z javnimi sredstvi. Pri nas je pa ideologija, ja, potem bojo pa bogati privilegirani. Ne bojo, v Avstriji niso. Vendar, mi rabimo dodatna sredstva, zasebna in dodatne, pač različne oblike. Zdaj imamo velik problem z tem, za dolgotrajno nego. Jasno, da rabimo dodatna sredstva. Na kakšen način? In zdaj to treba skomunicirati z ljudmi. Mimo grede, jaz sem bil na ministrstvu, moram reči, žal pokojni primari Tot, ki sva se včasih celo sprla v nerekovajih, ampak sva bila odlična sodelavca. Žal pokojni, kot sem rekel, je imel zavarovanje v mezincu in on je že pred, bom rekel, 15 leti skostal na stališču, nemogoče je vso zdravstvo zagotoviti iz javnih sredstev. Treba bo ugrizniti tudi to kislo jabolko, s tem pa, da bo tisti, ki bojo res deprivilegiran na tak ali drugačen način, ali zaradi starosti, slabih pokojnin, slabe plače, more pa država poskrbeti z tistim, kar imamo zdaj prostovoljno, kar ni več prostovoljno, oziroma dajatev, na tak način more pa za njih poskrbeti. Tako, mimo grede, mi smo popolnoma zavedeni, apropo Amerike, tam imajo Medicare, Medi-Ed in s tem mogoče, da ne zadržujem, bo vas zaključila, se upravičujem kot voditelju, kot tako rečem. Ampak, glejte, to, torej, tam imajo probleme tisti, ki nimajo državljanstva in si ne morajo, če nimajo državljanstva, zavarovati. Razen na keš. Imajo problem tisti, ki vaša starost, recimo, da ste tam, dobro zaslužite, tam dobiš bruto plačo in ti odločaš, kam boš dal. In če si vaše starosti, vse 3-4 leta zdaj mi nič ne fali, bom rajš tole parcelo kupil, bom rajš tele delnice dal, če zboliš, katastrofa. Drugač pa imamo Medicare, Medi-Ed, torej eno za starejše od 65 let, druge za tiste, ki imajo pod nekim cenzusom dohodke in ta košarca ni mehna. In že pred mnogo leti, ko smo mi, kardiološke bolnike, z resno angino pectoris in težavami srcem postavljali v vrsto, je profesor Čerček zelo jasno povedal, v Ameriki nihče ne čaka na cesti oziroma doma, ker če karkoli ima tazga, je takoj sprovedena diagnostika. Jasno, da se ne može zmišljati v kateri inštituciji, ampak narejeno je. In upam, da nekaj tega prenesemo tudi v Slovenijo. Gospod Remškar, najlepša hvala, da ste si vzeli čas, da sva se malo pogovorila tako o osnovah demokracije, da je tako reči, in pa seveda o tem najbolj perečem problemu ta trenutek, to je problem zdravstva. Tako da še enkrat hvala za obisk. Se vam zahvaljujem za priložnost in mogoče sva pa našim, vašim gledalcem dala kaj v razmislek. Tako. Hvala lepa.
Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci. Upam, da ste si ustvarili tudi svoje mnenje, da ste slišali kaj uporabnega in novega v tej oddaji, kajti naša naloga je, da širimo obzorja. In kot vam vedno rečem, bodite, naj vas stvari zanimajo, bodite zvedavi, preberite in poglejte si tudi kje druge na isto temo pogovore in intervjuje in si ustvarite svoje mnenje. Lahko noč.